Ligelca, ko čakaš, Matjaž? Kaj? Rečem, če čakaš. Ja, čakam še, da požanje tole sosed, da kipne še tisto, kaj je ostalo in to je to. Koliko pa še imaš? Pa tam približno 2 hektara pa pol, nekaj taga, no. Večina smo že poželi 2 dni nazaj, tako da večina je že pod folijo, oziroma ne še čist pod folijo. Včeraj smo šrotali, no. Danes pa še to, kaj je ostalo, po dežju požanjemo in v bistvu pokrijemo silos šrota. Kako pa je kaj letina letos? Vemo, da je bila suša pa to. Ja, zdaj sam štart je kazal kar v redu, no. Potem je pa prišla ta suša, sušno obdobje in se zelo pozna, no. Tako da v bistvu pridelek bo zaradi suše dosti nižji, sploh tukaj, kaj je še v bistvu veliko peska. Drugače pa je vplivalo tudi na znižanje pridelka, se pravi vsakoletni problem vrane. Tako da tudi vrane so vzele kak hektar, 2 koruze. Tako da ja, če potegnem črto, bo letos kar slabo, no, ampak bi rekel približno isti primer kot lani, ne, samo da lani je bila moča, letos suša, vrane pa tako v vsakem primeri nekaj vzamejo. Tako da v bistvu moramo sprejeti kak pač je, ne? Kak pač je, ja. Tako da se borimo, ne. Videl sem včeraj, ko smo mleli tam, ne, da si imel še nekaj zraven med koruzo. To je pa letos novost. V bistvu smo skupaj s koruzo letos zmleli tudi sončnice. Ko smo jih imeli posijane, sončnice so zelo dobro dale in v bistvu bomo zdaj tole zmes skupaj potlačili in dali v silos, da bo vse silirano. Upajmo, da se bo dobro obneslo. Lani so se kot suhe zelo dobro obnesle pri mlečnosti in pa tudi v bistvu pri mladi živini. Tako da letos upajmo, da bo ta silos potem ena mešanca v bistvu beljakovin in pa energije. Tako da mislimo, da bomo s tem dosti pridobili na kmetiji. Kako se je pa kaj mlelo ta mešanca sončnice, koruza? Je imel mlin probleme? Kakšne? Zdaj pričakovali smo, da bojo imeli problemi, zaradi tega, ker imajo sončnice olje, ne? Da bo to kaj mastilo mlin ali pa da ne bo, ne? In v bistvu nekako se je to potrdilo, se pravi, če bi sam sončnice mlel, ne bi šlo čez mlin, ker bi se preveč zapacalo zaradi olja. Ampak potem, ko smo v bistvu mi to vse skupaj zmešali s koruzo in potem mleli, je šlo dobro. Je pa res, da je mlin počasneje mlel, tako da smo v bistvu malo dalj časa mleli, kot smo pričakovali, no. Je bilo pa tudi še padavin, ne, vmes? Tako ja, včeraj je bil kar tak pester dan, sicer so rekli, da bodo padavine, ampak nismo pričakovali, da jih bo toliko, oziroma padavin niti ni bilo, je bilo par litrov, ampak je bilo pa kar fajn neurje, veter je zelo pihal, pa tudi potem tisti dež, ko je padel, pa ko je veter, je kar bilo nadležno, ampak je v bistvu vse bilo ok, tako da danes bomo čisto zlahkega sfiniširali. Ni pa to nič vplivalo na kako kvaliteto šrota ali pa bilo kaj, ker v bistvu šrotu tudi paše, da je v bistvu vlažen, malo bolj vlažen, kot pa presuh, ne. Sem pa tudi videl, ne, poln kup si imel na tleh, ne, torej verjetno zato, da si dlak to zmešal, ne. Tako, ja, v bistvu mi smo se 2 dni nazaj lotili, se pravi žetve, smo prvo poželi sončnice, potem smo sončnice kipnili doma na plac, potem pa še naželi, mislim, da 4 ali 5 prekolic koruze in smo v bistvu potem to vse skupaj doma še enkrat nalagali na prikolico in potem mleli, zato da smo v bistvu pač nekako enakovredno zmiksali sončnice pa koruzo, no. Tako da bomo videli, kako se bo vse skupaj obneslo, zdaj pa dajmo to še požeti, kaj je ostalo, ne.